močnem vetru smer Ratitovec. Danes bomo šli čez Razor, torej desno. No, pa začnimo z vzpenjanjem. Vreme je sončno, zelo vetrovno, gužve ni. Narava čudovita, kot ponavadi. Zasnežena, polska. Kje vidiš vrh? Se si komaj začel hoditi? Zadnji spon proti vrhu Ratitovca. Ratitovca. Tam veta bi lahko normalno. In družinica, kako je danes bilo? Glavno, da ni pihalo, ne?